Spoštovano občinstvo, dragi ljubiteljice in ljubitelji slovenskega nogometa, prav lep pozdrav še z komentatorskega mesta stadiona z Dežele, kjer čakamo na pričetek derbija 33. kroga prve lige Telemach med Celjem in Olimpijo. Pred nami torej obračun vodilnih ekip prvenstva, ki bi lahko danes Celjanom tudi že prinesel naslov državnega prvaka. Na komentatorskem mestu lepo pozdravljam Andreja. Zdrav, Andrej. Pozdravljen. Torej, danes je vse nared za veliki nogometni praznik v Knežjem mestu, kot ga dejansko v Celju še ni bilo. Tako je. Tako je prvi pogled na kuliso. Nismo navajeni. Take kulise v Celju, toliko ljudi. Želeli bi si, da bi na vsaki tekmi slovenske prve lige bili stadioni obiskali na način, na katerega so danes ljudje obiskali Celje. Super pomembno srečanje, predvsem za Celje. Po drugi strani zadnje upanje za Olimpijo in pričakujemo tako tekmo, kakršne so bile vse do zdaj v prvenstvu med tema dvema. Raul Floruc je pripravljen za izvedbo tega prostega strela, no potem pa Dofos, tisti, ki je poslal predložek pred celjska vrata. Agba. Za trenutek Elšnik, še enkrat Peter Agba, ki se je v spomladanskem delu prvenstva odlično nekako znajde v dresu Olimpije. Suale in prva obramba na tekmi Matka Obradoviča, torej prvi strel v 4. minuti, ostaja pa pri zidu 0:0. Prucev. Še vedno Jegor Prucev, ki si je pripravil nekaj prostora, zadišalo je po zadetku, toda izid ostaja 0:0, žoga je zadela Rističa in na koncu torej kot za Celje. Zelo nevarni so ti streli. Videli smo tudi na derbiju z Mariborom, kako je žoga oplazila Ratnika po strelu izven 16-metrskega prostora, tako da sigurno tudi navodilo čim več strelov lahko Olimpija vključila. Nič ni nemogoče v nogometu, ampak mislim, da je razlika zelo, zelo visoka. Motika, spet ob njem Eichmajer, še vedno Nemanja Motika, ki se je odločil za strel in potem spet blok Celjanov, na koncu pa Matko Obradovič. Še ena stvar je, kot so dejali sami Celjani, danes potrebujemo točko, ne glede na vse, cilj opravičuje sredstva. Dofo. Zdaj je tam padel v kazenskem prostoru, do izmed Ljubljančanov na tleh. Ja, gre za mladega Marka Rističa. Ne, vendarle Durdov je. Mislim, da je tu prišlo do nekega kontakta. Poglejmo. Počasi prihaja obdobje menjav. Prucev. Dobro, zdaj je Prucev še vedno, potem pa skuščena ljubljanska obramba za Bukovnik. Prucev. Ničnik se je ponudil s Prucev in kakšen gol! 1:0, mojstrovina Jegorja Pruceva in Celjani vodijo na derbiju z Olimpijo. Ja, če karkoli zadetek pa vreden današnje tekme, fantastičen strel. Leva stran, se pravi po levi strani, poka spet Olimpija, že tretji zaporedni prodor Pruceva in poka ta leva stran tudi že v prvem momentu, ko se je vključil Krničnik. Olimpija iztrži iz te akcije, Floruc se je odločil za strel, toda prešibko, razdalja je bila dejansko prevelika. Deluje zelo ok v fazi branjenja, v preprečevanju teh napadov. Niso dopustili nekih skreiranih priložnosti skozi igro Olimpije. Zdaj pa odlična podaja Pristrič. Pristrič se je odločil za preigravanje. Toda Obradovič je prebral njegovo namero. Morda bi bilo bolje, da bi Pristrič tako poizkusil strelom, kakorkoli že obrnemo. Poglejmo še enkrat, odlična podaja. Tu pa nekako je prišel na medkorak med desnim, s katero nogo bi udaril. Odločil se za dribling, malce preveč direktno. Je zdaj Ratnik uspel pripraviti dejansko najlepšo priložnost Olimpiji na tekmi. Pa zdaj po levi strani. Floruc, Elšnik do strela.
nekako v slogu Pruceva. Na drugi strani to, da Prucev je izjemno natančno meril, Elšnik pa previsoko. Ostaja pri 7 golih to sezono ljubljanski kapetan, še nigerijski napadalec. Menalo zdaj poskuša, ali bodo Celjani zadeli še drugič. Vratnico je zadev Adetunji. Ne gre. Tudi v prejšnjem krogu je imel 100% priložnost. Zanima me, kaj bodo storili Celjani v prestopnem roku, kar se tiče... Ja, takole celjski nogometaši na igrišču, seveda tudi tisti vsi rezervisti in pa člani strokovnega štaba, ogromno fotografov, zaenkrat gledalci niso prišli na igrišče, bo pa najbrž slavje oziroma podelitev pokala je takšna, da lahko v primeru zadnje domače tekme v dogovoru seveda z Nogometno zvezo Slovenije, drugače pa seveda v zadnjem krogu. Celjani bodo zadnjo tekmo doma odigrali s Koprom, takole pa danes se veselijo naslova državnih prvakov. Najprej vse čestitke, pot ni bila lahka, ampak verjetno se zelo dobro sliši. Novi slovenski državni prvak. Je, čak ne bi previše o utakmici, nego o epilogu same utakmice, znači Celj je prvak, Celj je šampion, praktički smo držali tu poziciju od, ne znam, drugog, trećeg kola. Prije svega najveće, naravno, čestitke proizvođačima, igralcima koji su zaista odradili junačku sezonu. Bilo je to i malo uspona i padova, ali ništa ekstra, ništa specijalno. Nakon toga, naravno, čestitke upravi koja jako dobar posao radi, koja sustavno je 4-5 godina gradi dobru momčad. Vjerujemo da ćemo biti još jači. Velike čestitke Romanu Pilipčuku i Albertu Rijeri koji su nekako počeli i kadroviranjem i sa svim ovu priču i njima velike zasluge naravno i mojem stožeru čestitke i njima. Slijedili su nas i u dobrim i u lošim trenucima. Našli smo snage da ne povežemo 2 poraza za redom u cijeloj sezoni, a to je ona bit lova na prvo mjesto. Dejan, imaš vprašanje morda za stanovskega kolega? Vprašanje, prvo čestitke od srca. Nimam vprašanja, ker je vse povzel to, kar sem jaz mislil vprašati. Bi pa res čestital to, da je trener gospod spoštljiv do medijev, do nasprotnika, do lige, do države, do vsega. In to je tisto, kar je zelo, zelo zasluženo. In bravo še enkrat, Damir. Hvala, Jan. Imam pa, Damir, jaz eno vprašanje. Koliko ste čutili prav zares pritisk? Vse vemo in ni česa skrivati. Vložki so bili v klub veliki, cilji so bili praktično največji. V prvi sezoni in pol, morda 2, ni šlo vse po načrtu, na to ste nastopili mandat vi. Koliko ste dejansko čutili pritiska na svojem hrbtu, da to pa je sezona, ko morajo Celje iti do konca? Pa Dejan će znati, mislim da će se složiti sa mnom. Pritisak je taj kojeg mora jedino osjetiti trener. Uzeti sve na sebe, uzeti sve na svoja leđa. Znači, trener je tu bitan kad ne ide dobro. Kad ne ide, onda je trener taj koji je pod navodnicima zaslužan. On mora podnijeti te nekakve otrovne strelice, da li medija, da li javnosti, a zaštititi momčad i onda je to put. Kad ostavite momčad mirnu, rasterećenu, fokusiranu na svoj posao, onda ste napravili dobru stvar. Naravno, lako je to reći, teško napraviti, ali onda tu ima dosta nekakvih čiriba metoda, ali isto tako i nekakvih ustaljenih metoda kako momčad maknuti od nekakvog pritiska i presinga. Ali opet, mislim da sam im 10 puta u ovoj polusezoni spomenuo, pritisak je privilegija. Tu smo zdaj, Celje je čez ciljno črto, Celje je državni prvak. Sezone še ni konec, koliko boste dopustili veselja, proslavljanja, ampak nove tekme so že tu. Na kaj boste lovili svoje igralce do konca letošnje sezone? Kaj bodo novi izzivi, pred katere bodo postavljeni? Ker preveč sprostiti se pa verjetno ne gre, sezone vendarle še ni konec. V našoj slačilnici imamo citate velikih ljudi. Jordana, Cruyffa, prije 10 dana ili 15 dana zalijepili smo i citate našeg Aljoše Matka. Celje uvijek igra na zmagu. Znači, nije gotovo, dopustit ćemo si slavlje svega 2 dana, strogo i bezobrazno od mene, ali okej. I Maribor je već u fokusu. Moramo pošteno radi cijele lige, radi svih odigrati do kraja. Še zadnje vprašanje, preden vas prepustimo slavju, verjamem, da se boste tudi vi malce poveselili. Najboljši oziroma največji forte Celja v tej sezoni in nekaj, kar bo treba spremeniti že do začetka evropske sezone?
Ok, vjerujte mi, jako sam zadovoljan fazom napada i sa brojem priložnosti koje radimo. Bilo je utakmica sa 35, 36, bio je niz u 3 utakmice sa nekakvih 70, 80 šuteva po golu i to je fantastično. Naravno, trebamo targetmera, trebamo igrača koji će to izrealizirati, pretvoriti u plus. Nadam se da ćemo ga naći, ali ne bi sad o nekakvim lošim stvarima. Znači, ova momčad ima potencijala definitivno, treba će i malo koja okrepitev, malo ću ja ili neko drugi potrošiti novaca u upravi i nadam se da ćemo složiti još bolju, još jaču momčad. Toliko za zdaj, hvala lepa še enkrat, čestitke še enkrat in pa veliko sreče v nadaljevanju. Hvala lijepa, hvala i vama na lijepom praćenju cijele lige, na popularizaciji lige, to nam treba. Hvala lepa, srečno. Hvala. Mikrofon za nas. It was a really hard-fought battle. Basically, you had a lot of chances, but in the end, Celje was the one who scored. Yeah, it was a difficult game. First, I want to congratulate Celje for the championship, a difficult one. But yeah, it was a good game, 2 good teams. We fight a lot, and in the end, Celje was happy. They shoot one time, they make a goal, but this is football, and we are here next year to fight again for the championship. The season is basically not over. You have 3 tough matches, one against Maribor. How is now the mindset? Basically, you have to defend the second place. We know that this is not finished yet. We have 3 more games. The second place is not secure, so we are focused to do that in the quickest way for us. Thank you and good luck. Thank you. Drugače pa taka gor-dol trda tekma. Ja, tako kot ste rekli, ampak prvo bi rad se pravi Celju čestitil za zaslužen naslov, ampak pošteno povedano, mi smo svoje priložnosti že veliko prej zapravili. Ja, današnja tekma, mislim, da smo igrali na način, ki smo se želeli, se pravi, da smo jih visoko pritiskali, imeli veliko situacij, ki bi lahko bolje, ampak v nogometu najtežje dati gol. Celjani so ga dali, mi ne, in so zasluženo slovili. Ta prednost pred Mariborom in tako naprej, ne se jim izgledala, da se zadnji večni derbi Maribor še kako pomembno. Ja, vsaka tekma bo do konca pomembna. Mi smo Olimpija, vsako tekmo moramo iti na kjer danes zmago. slavijo novi, sveži državni prvaki po sezoni 19-20. Zdaj lahko grem z mirno glavo na rehabilitacijo, da bi si tako rekli po domače. Ja, težka sezona. Ogromno tekmo za nami, bili so vzponi in padci, ampak mislim, da smo zasluženo osvojili ta naslov, da smo skozi celotno sezono bili najbolj konstantni. Super skupina, super fantje, odličen odnos imamo med sabo in mislim, da se to tudi pokazalo na samem igrišču. Čestitam fantom in kaj naj rečem, vsa čast.